Kaj mi je? Ti ni dobra solata? Ni to. Kaj pa je, preliv? Preliv je enkraten, genialen, solata je odlična, pa vse to s pišancem. Evo, všeč mi je solata, si zdaj srečen. Se dajem dober mu pove. Žar legende nakupujejo v Lidlu. Od četrtka v Lidlu. Piščančja žar plošča 22% ceneje. In domače bučno olje oljarne Fram samo 5,99. Lidl. Preprosto več za vas.